Smo namreč v tednu, v katerem smo izvedeli, da bodo na Kitajskem izvajali tudi analne teste in zdaj se vsem postavlja vprašanje, kdaj in če se bodo ti testi opravljali tudi v Sloveniji. No in na to vprašanje bo seveda najbolje znal odgovoriti direktor Nacionalnega inštituta za javno zdravje, dr. Milan Krek. Dobro jutro, doktor. Dobro jutro. Ja. Zakaj analni testi? Zato, ker v novih raziskavah piše, da je virus se najdlje zadrži v riti. Jaz že par let govorim, ljudje, vsak rab, poleg vas, ki rab, svojo kahlo. Zdaj, če nimate kahle, lejte, jaz nisem šel kupati, trgovine so zaprte, jaz tale ajmer samo nosim. Lepo se v ajmer podelaš, tole daš noter, splakneš lepo in to je to. A mogoče priporočate kakšne dodatne preventivne ukrepe? Absolutno, ja. Ja, veste, virus se najdlje zadrži. Uriti, ne, gre v rat. In je logično, da se tudi najbolj kaj prenaša skozi rat. Zato svetujemo na NIJZ, da se po vsaki uporabi kahle, pozor, v zadnjik ustav štofelc. Ne, lahko je iz plute, lahko je lesen, lahko je karkoli, lahko sam, da zadrži virus not, ne. Od zdaj naprej pa so v zaprtih prostorih poleg mask obvezne tudi plenice. Bravo, Miha, že ima. Še ena stvar. Kolikrat moramo kihati v komovc, moramo zdaj tudi, kaj moramo prdeti v komovc. Damo štofelc lepo ven, kaj ne? Spustimo golobčka v komovc in potem spet, kaj, štofelc nazaj noter. Se pravi, novo geslo NIJZ-ja je, kar hočem virus zdaj potovč, spustim golobčka v komovc. No, tako. Super. Če gremo zdaj k tem analnim testom. Gre v tem primeru za kakšne nove teste, a smo jih že naročili? Absolutno, seveda smo. To je minister Počivalšek zrihtel z Kitajske. Za vsak test bosta potrebna dva brisa, se prav komplet tukaj vsebuje dve palčki. Kajde? Pa to je. Iz naravnih materialov ne skrbeti, ponovadi bambus. Ja. Se pa tudi pogovarjamo, da bi testiraci zraven dobil še kake pečene nudle ali pa hruslavo rad. Da ne grejo te palčke v načno. Kar je pomembno je, da rešujemo življenja in če hočemo rešiti, kaj smo rekli? Virus se ponovem širi skozi rad. Se pravi, skozi med samo svojo kahlo, štofelc vam ne morem pokazati, kaj ga imam not. Plenice v zaprtih prostorih pa ne pozabiti na naše... Ne pozabiti na naše novo geslo, kar hočem... Ker hočem veru zdaj potovč, spusti golobčka v komovc. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.